Poglejmo si ozadje rubrike Najboljši izdelki, ki je v samem srcu tega, kar v monitorjevem laboratoriju pravzaprav počnemo. O metodologiji preizkušanja različnih izdelkov si lahko več preberete na našem spletu. Tokrat pa si poglejmo, kako pravzaprav naši preizkuševalci preizkušajo brizgalne tiskalnike. Preizkuševalec najprej seveda namesti tiskalnik, nato pa si odpre tabelo, Excelovo tabelo, ki vsebuje vse podatke o tiskalniki, ki smo jih preizkusili v zadnjih 7 letih. In ima noter vse meritve, čase, kakovostne ocene in seveda opombe, ki jih je zaznal preizkuševalec med delom. Nato se loti tiskanja testnih dokumentov. Pri vsakem tiskalniku natisnemo besedilo, poslovni dokument z neki grafikoni, bitno sliko oziroma fotografije, vektorsko sliko in ne nazadnje fotografije velikosti 10x15 cm, ki so v zadnjem času za domače uporabnike najbolj pomembne. Ko preizkuševalec izmeri hitrosti tiskanja vseh teh dokumentov, se posveti kakovosti le-teh. Kakovost ocenjujemo tako, da dokumente primerjamo z dokumenti, ki so jih natisnili drugi tiskalniki v tej njegovi isti kategoriji. Namreč vse izpise za vseh 7 let nazaj hranimo v takšnih mapah. In na ta način lahko kakovost dokumentov natančno primerjamo in ocenjujemo. Seveda še posebej pri primerjavi pazimo na to, da jih primerjamo tudi z neposrednimi konkurenti in morebiti tudi z njihovimi predhodniki, da vidimo, kako je tiskalnik napredoval. Potem, ko so v tej Excelovi tabeli upisani tudi ocene o kakovosti, hitrosti smo že omenili, upišemo noter še ocene za vse dodatne zmogljivosti, ki jih tiskalnik morebiti ima. Ocenimo na primer bralnik pomnilniških kartic, če ga ima, morebiti obračalnik za dvostransko tiskanje in podobno. Dolgoročno preizkušamo tudi bledenje fotografij, se pravi, natisnemo neko določeno fotografijo in jo pustimo na naši polici stati nekaj let, da vidimo, kako vpliva atmosfera in sončna svetloba na bledenje fotografij in to morebiti primerjamo z fotografijami, ki jih dobimo iz fotolaboratorija. Kot ena ključnih prednosti, ki jih imajo naše preizkušanje v primerjavi z konkurenti, moram izpostaviti merjanje cene odtisa brizgalnih tiskalnikov. Ceno odtisa izmerimo tako, da naš testni dokument tiskamo v neskončnost, dokler kartuše ne izpraznimo. Uporabljamo za ceno črno-belega odtisa uporabljamo besedilo, polno stran besedila, za ceno fotografije pa našo testno fotografijo velikosti 10x15 cm. Omeniti moram, da na ta način preizkušena cena odtisa je lahko zelo visoka, tako recimo fotografija nas lahko stane celo $100, pri čemer seveda ni všteta cena papirja, ki je lahko še dodatnih $100 ali več. Seveda se posebej posvetimo še preprostosti dela z tiskalnikom, mora biti kakovost oziroma prijaznost njegovih gonilnikov in podobno in tudi to številčnimi ocenami upišemo v tabelo. Tabela je vseh 7 letih postala že toliko avtomatska, da na podlagi vseh teh ocen in uteži, ki so se izoblikovale v tem času, na koncu izračuna delne ocene, ki jih objavljamo v reviji, se pravi kakovost tiska, hitrost tiska, opremljenost in podobno. Na koncu pa izračuna tudi končno ceno, na podlagi katere se tiskalnik tudi uvrsti na neko določeno mesto v svoji kategoriji. Tiskalnik, ki je potem na prvem mestu, dobi v vsaki številki našo nagrado Zlati monitor, s čimer ga priporočamo kot trenutno najboljši nakup. Trenutno najboljši nakup zaradi tega, ker tabelo vsak mesec osvežujemo za nazaj, torej preverjamo cene, tisti tiskalniki, ki niso več na prodaje, grejo ven iz tabele, in vsak mesec je pravzaprav stanje drugačno, ampak vendarle aktualno, s čemer bralec natanko ve, kako se odločiti pri nakupu konkretno zdaj brizgalnega tiskalnika.